V prvi fazi bosta zaprta vozna pasova iz smeri Nove vasi proti Teznu, kar pomeni, da se za križiščem ceste proletarskih brigad in Jadranske ceste preosmerimo na nasprotno vozišče, kjer pa bo možen promet samo v smeri Tezno, Nova vas, vsak pas v eno smer. Tu na sliki se sicer malo slabše zaradi svetlobe vidi, ampak popolna zapora pomeni vozišča obeh voznih pasov iz smeri Nove vasi proti Teznu, medtem ko promet poteka samo po enem voznem pasu, od že povedano smer Tezno in pa Nova vas.